Ja, pri tem, predvsem pri preventivi, je na kratek rok izredno težko izmeriti in to tudi nismo doslej, to še nas čaka. Predvsem pri evalvaciji teh vsebin pa tega bomo na dolgi rok tudi izmerili. Dejstvo pa je, da teh klicev otrok na OKC ali na policijo, seveda to lahko z gotovost rečem, jih ni bilo več. Več je pa teh srečanj s policistom, ki je zelo prepoznaven, ker se je celo leto ukvarjal s temi otroci, spoznal celo populacijo na neki šoli in ga otroci ustavljajo in se pogovarjajo z njim na cesti, kjerkoli ga srečajo in to je tudi za nas en velik napredek, da so sproščeni v naših kontaktih in ne nazadnje tudi to potem lahko policist omogoča, da lahko tudi kdaj priskoči na pomoč, pač otroku pomaga, če to želi. Kar se tiče prometnih nesreč, zadnji podatki, ki jih imam jaz, s katerimi razpolagam v tem šolskem letu, torej 1. septembra do danes, žal moramo poročati o eni smrtni prometni nesreči na moči Ljubljane, kjer je umrla šolarka. Sicer pa so v prometnih nesrečah bili trije otroci poškodovani, te lahko, dva pa huje. To so statistični podatki v tem šolskem letu. Sicer pa je v tem letu do sedaj umrlo 8 otrok, poškodovanih je bilo pa nekaj manj kot 1000. In sicer letos smo natisnili 20 000 tehle brošur Leon, ker je pač tudi toliko otrok. Stroški pa so 9105 evrov. V lanskem letu smo natisnili 1800 komadov te brošure in sicer za ta pilotski projekt za Slovenj Gradec je bil pa strošek 2116 evrov. Mogoče dodam sem še to, nekako je ta brošura naš lastni proizvod, oblikovali smo ga sami, ilustracije, ki jih vidite v notranjosti, so delo našega policista iz policijske postaje Ravne Rade ob Dravi. Ali pa recimo število poškodovanih oseb v cestnem prometu v zadnjih 20 letih, recimo, ne, tudi pri število otrok, recimo število mrtvih leta 70, 58, v lanskem letu 12. To tudi 12 je veliko, ne, ampak to so le številke, ki so bistveno manjše kot v letih nazaj. Maja Androvic Vest, mene pa zanima, če lahko pričakujemo tudi kakšnega virtualnega policista Leona, ki bi svetoval starejšim, odraslim. Zagotovo v policiji poskušamo slediti trendom tehnike razvoja in če spremljate naše spletne strani, vidite, da so kar dosti dobro opremljene, seveda pa nas pa to še bomo rekel čakati do prihodnje. Zagotovo ne pozabljamo tudi na te segmente. Vemo pa tudi, da, kot ste, jaz sem prej omenil, da smo zelo pozorni na najmlajše in tudi starejše. Potrebno bo narediti tudi nekaj na, in to se trudimo v tem letu, potrebno bo narediti tudi na generaciji srednješolcev, dijakov, tudi do njih moramo najti en primeren kontakt in mogoče ta ideja niti ne postavlja.